Spet smo na stadionu ob jezeru v Velenju. Lepo vas pozdravljava z komentatorskega mesta, Branko Zupan in moja malenkost. Ja, kadar v prvenstvu igra drugo uvrščena ekipa, zadnjo na papirju, za zadnjo ne pomeni to nič dobrega, ampak Branko, to je savinsko-šaleški derbi, to je tekma, ki nosi seboj nekaj več. V ekipi Celja tudi nekaj s kartoni obremenjenih nogometašov, ki morajo paziti, da ne dobijo danes rumenega kartona. Sicer bodo tekmo z Olimpijo gledali z tribune. Zdaj Gnečo v kazenskem prostoru in žoga v mreži. Zadetek Celja, Božič pa strelec v peti minuti. Hitro so sedaj Celjani prišli do vodstva. Strelec pa Ivan Božič. Slabo izbita žoga, pa zdaj hiter proti napad Celja. Že krenil Božič po desni strani. V sprintu Ivan Božič, v sredini Vizinger, toda odbija Kašnik. Božič je prišel do žoge, pa potem hitro za Vizingerja. Vizinger že pogleduje proti vratom, tam je tudi Kerin. Nova Kerin strelja in žoga v mreži. Dve proti nič za Celje, 25. minuta se je iztekla in Celjani korakajo udobno proti novim trem točkam. Ja, zadevajo, enostavno zadevajo iz takšnih priložnosti. Celjani natančni so v zaključnih strelih, ponovno v desni spodnji kot Radana. Sedaj pa start z hrbta. Jovanovič, rumeni karton. Nepotrebno, ni rdeč. Rdeči karton celo, aha, rdeči. Drugi rumeni, drugi rumeni. Ja, seveda, tako. To je zdaj rdeči karton za Jovanoviča. Kuzmanovič sedaj do žoge. Pa Pušaver, Panadič. Dobra, dvojna podaja Pušaura in Panadiča. Zdaj Pušaur gleda, ali je to v kazenskem prostoru, ni šlo. Lepa akcija Rudarja. Te tri dneve do sredine tekme. Tokrat je Kadušič nekoliko sebično zaključil, ampak... Odločilno je bilo to, da so bili enostavno boljši. Nam pa se je spet zgodilo to, da smo v prvih 3, 4, 5 minutah imeli čisto situacijo za gol, zgrešili in potem prejeli dva zadetka. Mislim, lepa zadetka, ampak se nam to ne bi smelo zgoditi. Iz dveh naših napak, pol še ta nespametni rdeč karton in ekipa kot je Celje, ki zna dobro igrati žogo, ki je trenutno najboljša v slovenski ligi, zna to zadržati in tako je tudi ostalo do konca. Ja, mislim, da so nas že včeraj prišli na trening in res so fantastični, tako da seveda to zmaga je sladka in za njih.